tokrat v občinskem informatorju. Poklon padlim borcem na trgu ostaje v Rušah. Osrednja spominska slovesnost ob dnevu spomina na mrtve v Ljubljani. Čarovnice rajale v Slivnici. Čarovna noč v Kamnolomu. 11. salon Vindel z 250 razstavljavci. Jutri pred Martinovo v Rušah. Lepo pozdravljeni. Tokrat začenjamo v Rušah. Tistim, ki so se borili za našo današnjo svobodo, so se tradicionalno poklonili tudi v Rušah, na trgu Vstaje. Ko srednemo spomeniku padlim borcem, izgnancem in žrtvam fašističnega nasilja, so položili vence in prižgali sveče. Domoljubne pesmi, godba na pihala in nostalgija domačinov, ki se tradicionalno zberajo v središču mesta pod Pohorjem, ki je borcem nekoč nudilo zatočišče, danes pa ohranja spomin. Mi, ki smo starejša generacija, je to z nami živelo v mladosti in to se ne sme od tega oddaliti, kot da bi se od lastnih staršev bežal. Tako nam je bila osvobodilna borba važna in je tudi to naredila, kar je. Z napakami, ki so se dogajale, bi pa naj vse današnje politike zele nauk, kaj se ne sme. Da obdržimo spoštovanje do padlih partizanov in predvsem pa Rušanov. Poklonili so se spomino na 124 žrtev fašističnega režima. Tudi osrednji govorec je opomnil na zgodovinska dejstva in nekoliko spregledano pomembnost preteklosti za današnji čas. V glavnem tu je bilo skozi aktivno delovanje proti okupatorju. Veliki rodoljubi, domoljubi, ki so z golimi rokami začeli osvobodilno borbo, ne pa čakali na to, da bi se stvari zjasnile. Rešitev, svobodo, mir, čim prej in čim hitreje, makar je krvava. Čuvajte na mir in svobodo je geslo, ki je danes še vedno preslabo poznano med predstavniki mlajših generacij. Prenos te zgodovine na mlade rodove, pa naj se najde ena taka vlada, ki bo zopet dala vsaj par ur NOB-ja v šolske učbenike, ne pa da se mi prostovoljci trudimo po šolah, pa otrokom, ki z velikim zanimanjem to poslušajo, dajemo podatke vse o domačem kraju. Treba se zavedati, da smo ljudje v prenesenem pomenu zrasli iz korenin naših prednikov. Nadaljujemo pa z osrednjo slovesnostjo, kjer je ob dnevu spomina na mrtve predsednik republike Borut Pahor v spremstvu državne delegacije položil venec k spomeniku vsem žrtvam vojn in z vojnami povezanim žrtvam ob Ljubljanskem kongresnem trgu. Poglejmo. Pahorja so pri polaganju venca na osrednji spominski slovesnosti ob dnevu spomina na mrtve spremljali predsednik državnega zbora Dejan Židan, predsednik vlade Marjan Šarec, predsednik državnega sveta Alojz Kovšca, namestnica načelnika generalštaba slovenske vojske Alenka Ermenc ter VD generalnega direktorja policije Tatjana Bobnar. Polaganje venca so pospremljale salve iz pušk časne čete slovenske vojske, zvok trobil policijskega orkestra in kvartet pevcev. Osrednje državno spominsko obeležje žrtvam vseh vojn, ki so prizadele slovenski narod k spravi in edinosti, ob kongresnem trgu kliče od julija lani. Od letos pa je ceremonijal polaganja venca k spomeniku sprave tudi del programa vseh uradnih obiskov visokih tujih državnikov ter osrednji kraj polaganja vencev ob 1. novembru.
Nadaljujemo pa v čarovniškem vzdušju. Izrezljane buče in čarovnice so strašile v Slivnici. Igrišče osnovne šole v Slivnici se je preteklo soboto spremenilo v zbirališče čarovnic vseh starosti. Letos pa so jih obiskale tudi čarovnice iz Rogatca. Že četrto leto zapored so pripravili rajanje s čarovnicami. Mi iz leta v leto nagrajujemo program, nadgrajujemo program, ne? In zgleda kar uspešno. In zato se tudi že drugod pojavljajo čarovnice in kot vidite, pestro in zanimivo. Letos so jih obiskale tudi čarovnice iz Rogatca. Danes odganjajo, priganjamo, lepo vreme, dobri gulaš, česen, pa kaj še, veselje, spoštovanje in predvsem igro in zabavo. Otroci so si lahko ogledali predstavi, na delavnicah so izrezovali buče in si poslikali obraz. Kaj si pa ti danes? Čarovnica. Čarovnica s pajki? Ja. Zakaj pa imaš pajke na sebi? To, ker so mi všeč. Kaj pa takrat počnemo? Se namaskiramo. Kaj še? Se obnašamo kot čarovnice. Kaj si ti danes? Ja, vampir. Zakaj pa vampir? Zdi se mi najbolj všeč. Kuhali pa so tudi čarovniški golaž. Kuhate en takšen čarovniški golaž, ne? Dobesedno, ja. Če pa nosi čarovnic, mislim, to se spodobi. Kakšen je čarovniški? Poln skrivnosti. Naš bo čisto goveji golaž s krompirjem in to je to. Nobena znanost. Ne, zdaj je stavin onih čarovniških. Ja, ja. Katere so čarovniške? Ja, to pa ne moramo izdati. To, ko bo kuhano, potem bo lahko izdali, prej pa ne. Sicer pa je noč čarovnic znova povezala vse generacije. Gre za družabni dogodek, da ljudje pridejo ven, se podružijo in da uživajo uro, dve, tri. Največ pa seveda otroci, da še posebej obeležijo ta čas, ko se začnejo počitnice. Park pri igrišču v Slivnici je tako postalo zbirališče čarovnic in buč. Sedaj pa znova o Ruše. Čarovna noč v kamnolomu na Glažuti je tradicionalna lokalna zgodba društva in prostovoljcev, ki so mite in legende o čarovnicah združili z naravnim ambientom. Kamnolom je tako ponovno oživel skozi otroške oči in skozi ognjene odseve. Začeli so že popoldan, ko je bilo na vrsti izrezovanje buč in mask. Nekateri so se odločili za grozne, drugi za smešne. Maske so si nadeli, z osvetljenimi bučami pa okrasili kamnolom, ki se je tako spremenil v mračno in srhljivo čarovniško prizorišče. Zato, ker so čarovnice pa nekaj takega bolj stražnega ali pa duhovci, pa nekaj takega, ko je bolj stražno. Je všeč tukaj? Ja. Zakaj pa? Zato, ker so buče in je zelo svetlo in je glasba in imam tukaj dosti prijateljev. Jaz mislim, da otroci to rabijo. Ja, da gre tradicija naprej, ne? Kaj si se pa ti danes našemla v čarovnico? Zato, ker je danes noč čarovnic. Čarovna noč pa še zdaleč ni samo priložnost za drugačno maškarado. Kot leta doslej so se otroci in starši tudi tokrat družili in zabavali s čarovnico Mici. Dober večer! A jaz sem vedno dobre volje in ko vidim, koliko otrok se je zbralo danes v mojem kamnolomu in kako lepe, strašljive buče so izrezale, potem sem jaz najbolj srečna pod soncem. Čarovna noč je tako postala tradicionalno, domišljijsko in zabavno druženje za vso družino že šesto leto zapored. Sama ideja je nastala z tem našim kamnolomom, ki ga imamo tukaj zadaj. V bistvu je tukaj tak res pravi pravlični prostor, kjer lahko našim otrokom pričaramo tako pravo čarobno vzdušje. Umetnik Mitja Donik pa je tudi letos poskrbel za pravi ognjeni spektakel v kamnolomu. Letos je salon Vindel doživel že 11. izvedbo. Namenjen je bil tistim, ki radi okušajo in pokušajo dobro, tako hrano kot pijačo. V hotelu Dranših je razstavljalo kar 250. Vindel je enodnevna salonska prireditev, katera namen je promocija vina in delikates, pa tudi širjenje ozaveščenosti o njunem pomenu. Skupaj, samo skupaj lahko naredimo premike. Če pogledamo nazaj, zavod Slo vino od svoje aktivnosti že 18 let, usmerja v to, da bi skupaj pokazali domačim in svetu, kako dobre stvari dejansko Slovenija premore. K
Kljub temu, da so vinske ceste v Avstriji veliko bolj obiskane kot pri nas, pa po mnenju Bajarja tudi situacija v Sloveniji gre na bolje, saj da je vedno več tistih, ki jih vino in hrana zanimata. Kultura vina, omizja in obedovanja se je v zadnjem desetletju izjemno izboljšala. Če pogledamo tudi danes po dvorani, imamo veliko mladih gostov. Mladi ljudi, ki spoštljivo držijo vinski kozarec, ki se družijo z kreatorji okusov, ki poslušajo, kaj imajo ti povedati, ki poskušajo najboljše stvari z velikim spoštovanjem. To je dober znak za našo prihodnost, tu za dobro, za celo stroko. Ne? Več kot 250 razstavljavcev je predstavljalo svoja vina, piva in hrano. Danes predstavljamo tu tri vina, pa največji ponos pa je vsekakor naša Diona, penina, pridelana po klasični metodi, Brut Natur, za katero smo na Vino Slovenija, torej na neuradnem državnem prvenstvu, letos osvojili šampiona. V salonu Vindel pa so bile tudi vinske kraljice, ki podpirajo tovrstne dogodke. Definitivno smo več kot ponosne na take dogodke, kot je ta, saj se pač vinska kultura kot tradicija in samo bogatstvo vinske kapljice Sloveniji predstavi na neverjetno odličen način. Vsi smo povezani, vsi smo združeni, z enim korakom si na Ptuju, z drugim na Primorskem, tako da res bogatstvo, ki ga lahko poskusiš v Sloveniji. Jaz mislim, da letina, če povzamemo prav celotno slovensko, je super. Jaz lahko povem za Malvazijo in Refošk, da bomo sigurno kot prejšnje leta zelo ponosni na njih, tako da ena lepa letina se nam bliža. Ob kulturi pitja vina pa se lahko ob bok postavi tudi pivo. Tudi kultura pitja piva se dviguje. In mislimo, da je tukaj ena velika prihodnost v samem pitju piva, ker načeloma mi poznamo pivo, kot je Laško ali pa Union, ampak ta pod narekovaji kraft piva v bistvu so namenjena za tisti trenutek, ko rečeš, to pivo pa je trenutek zame. Dvorana hotela Draž je bila skoraj da premajhna za vse goste, ki so se prišli razvajati s pijačo in jedačo. Zelo sem vesel, da smo tako zbrali, ne, lahko bilo še večje število, lepo je, da se zberemo enkrat v Mariboru, ne, fajn je bilo, da bi še kvali županski kandidati zraven, mogoče. Najbolj za to, da probamo malo slovenske sorte vina. Fantastično, definitivno, to je super, dobra kapljica pa še dobra hrana. Vsekakor pa smo lahko videli izjemno paleto prefinjenih okusov, ki jih lahko pričakujemo tudi na prihodnjem 12. salonu Vindel. To soboto 3. novembra v Rušah pripravljajo veliko pred Martinovo z Martinovim krstom ter Alfijem Nipičem in njegovimi muzikanti. Pričeli pa bodo že v jutranjih urah z medgeneracijskim srečanjem. Poglejmo, kaj vse obljubljajo. Pred Martinova sobota bo v Rušah pestra. Začeli bomo pa zjutraj že ob 9. na športnem parku, kjer bo brezplačno kopanje za babice in detke v okviru medgeneracijskega srečanja. Potem pa ob 1. začnemo z krstom vina, z Martinovim, kjer bo sodeloval tudi Tone Partlič in pa društvo Pekre. Potem pa se nadaljuje pester program, že tradicionalno zgodbo Ruše z mažoretami. Folklorne skupine bo nastople Franjo Sornik, Smolnik in pa Bistrica ob Dravi Kut, tako da bo zelo pestro dogajanje. Hkrati se nam bo predstavilo tudi 9 različnih vinarjev iz vseh pokrajin vinorodnih v Sloveniji. Tudi se nam bo pridružila vinska kraljica in pa mislim, da bo zelo zabavno še predvsem pa z Alfi Nipičem in njegovimi muzikanti, ki bojo poskrbeli skupaj z Timom Ribičem za glasbeni program, tako da bo dogajanje zelo pestro letos. Dogajalo se bo vse od jutra pa do poznih večernih ur, se bo pa za vsakega nekaj našlo, saj bo poskrbljeno tako za najmlajše, kot tudi nekoliko starejše. Letos bodo prvič kuhali tudi ruški lonec. Poglejmo še, kaj se ti dni dogajajo v naših krajih. Drevi ob 20. bo v galeriji kavarne hotela Betnava akademski slikar Rajko Ferk gostil umetnike iz Hrvaške. Skupaj bodo odprli razstavo slikarskih del, ki so nastale pod rokami omenjenih slikarjev. To nedeljo, 4. novembra, ljudske pevke Šajke pripravljajo koncert ob njihovi 10. obletnici delovanja. Koncert bo ob 16. v dvorani v Vuhredu. Toliko zaenkrat, želim vam lep konec tedna in nasvidenje.